Gremo v kino. Lepo zdrav. V kinih si lahko ogledamo novi film Kristijana Petzolda Rdeče nebo in Srečno naključje, prvi film, ki ga je sloviti Woody Allen posnel v francoščini. Ocenili bomo tudi norveški otroški film Medvedkov božični čudež. Pogovarjali se bomo z Amirjem Muratovičem, režiserjem filma Ars, ki je nastal ob 60. obletnici tretjega programa Radija Slovenija. Poleg tega bomo poročali o tem, kaj vas pričakuje na 39. festivalu LGBT filma. Vabljeni k poslušanju. Redko kateri filmski ustvarjalec v svojih delih tako kreativno uporablja metafore kot nemški scenarist in režiser Kristijan Petzold. Če pomislimo na njegovo dramo Feniks, postavljeno v razrušeni Berlin tik po drugi svetovni vojni, ali na Tranzit in Undine, filma, v katerih je prav tako kot v svojem novem celovečercu Rdeče nebo v glavno vlogo postavil igralko Paulo Ber. Besedilo o filmu je pripravil Igor Harp. Toll. Hallo? Sag doch mal. Ja, wir werden nicht allein sein. Visokoleteči opisi aktualnega filma nemškega avtorja Kristijana Petzolda pogosto navajajo, da gre za drugi film v trilogiji, ki povezuje mitološko preteklost in naravne elemente s postavitvijo v sodobni čas. Naslov filma Rdeče nebo se nanaša na ogen, specifično na gozdne požare, ki se besno približujejo prizorišču zgodbe o Baltskem morju, kar film poveže z režiserjevim prejšnjim delom Undine, v katerem sta bila v ospredju voda in morska deklica. Ogen je to pot metafora za nevarnost, strast in ustvarjalnost. Petzold pa je na ljubljanski premieri na uvodnem videopogovoru film Rdeče nebo primerjal tudi z romanom Umetnikov mladostni portret Jamesa Joycea. Pri tem je treba povedati, da je ta primerjava mišljena komično, saj ga je preimenoval v Umetnikov kretenski portret. Glavni junak je namreč vase zagledani mladi pisatelj Leon, ki se s svojim prijateljem, fotografom Felixom, odpravi v počitniško hišo v gozdu ob morju, da bi izpilil svoj drugi roman. Nezadovoljen z ustvarjanjem, posveča svoj čas in energijo ubijanju razpoloženja in pasivno-agresivnim trpinčenjem ljudi okrog sebe. To še potencira srečanje z Nadjo, ki si z njima deli hišo in mu je všeč. Režiser uspe združiti to ironično analizo komično trpečega umetnika s širšimi temami in pristopi. Tako je Rdeče nebo, med drugim poletni film o brezskrbnosti toplih dni, preprostem sklepanju novih prijateljstev in iskanju romanc, nato pa v zadnji tretjini z grozečim požarom in nekaterimi drugimi prvinami sunkovito spremeni ton v skorajda triler preživetja, ki opozori na okoljsko krizo in minljivost življenja. Režiser ta preobrat izvede suvereno in gledalca pelje skozi premik fokusa zgodbe in podobe, ne da bi izgubil rdečo nit filma. A v svojem jedru je Rdeče nebo zabaven film, ki skrbno zakamuflira artistično agendo. Tako je denimo gozdna lokacija metafora za pravlično okolje iz starih pravljic, nevarnost ognjenega uničenja pa predstavlja grožnjo samim temeljem civilizacije. Ali pa morda namiguje, da ti proti silam narave sploh nimajo možnosti. Film teh vprašanj neposredno niti ne zastavi, kaj šele, da bi ponudil odgovore. Tak pristop bi bil namreč tako prepotenten in prostaški kot protagonist Leon. Kot je režiser priznal, ta predstavlja njegov lastni mladostniški alter ego, zdaj pa je, kot pravi, nedvomno čas za drugačno umetnost. V
Woodyja Allena ni treba posebej predstavljati. Nekateri njegovi filmi so se zasluženo uvrstili med klasike filmske umetnosti. Pomislimo na Annie Hall, Manhattan, na film Hana in njeni sestri ali na otožno Jasmine izpred 10 let. Eden njegovih bolj zanimivih filmov je tudi Zadnji udarec, Scarlett Johansson in Jonathanom Rhys-Meyersom v glavnih vlogah, v katerem Woody Allen ni gradil na komičnosti, ampak je ustvaril razmišljujoče delo o medčloveških odnosih in o pomenu sreče v življenju. Srečo, ki se hitro spreobrne v svoje nasprotje, se ukvarja tudi v filmu Srečno naključje, svojem 50. filmu in prvem, ki ga je posnel v tujem jeziku v francoščini. Ocenjuje ga Ana Jurc. J'ai appris un truc avec mon premier mariage, parce qu'un mariage réussi, ça se réveille pas. Ça devrait pas. Ça doit pas être qu'une corvée, ça doit rester quelque chose qu'on attend avec impatience. Fanny? Fanny Moreau? Woody Allen je star 87 let. Srečno naključje pa je nič manj kot njegov 50. celovečerni film. Na tej točki je več kot samo filmski ustvarjalec. Woody Allen je znamka, pa čeprav obstajajo deljena mnenja o tem, kako zelo cenjena. Včasih se zdi skoraj kot gesta trmastega upora, da veliki evropski filmski festivali brez izjeme na svoje sporede uvrščajo tudi najbolj medle, generične izdelke z njegovega tekočega traku. Allen je dovolj velik, da se lahko od kakršnih koli polemik in kritike preprosto ogradi, in težko se je znebiti občutka, da se je že zdavnaj ogradil od vsakogar, ki bi mu lahko povedal kakšno neprijetno resnico o njegovi novejši filmografiji. Sicer pa že dolgo ne skriva, da ima njegova neverjetna plodovitost več opraviti z uteho, ki mu jo omogoča stalen in intenziven tempo dela, kot pa s kako resnično željo po komunikaciji z občinstvom. Prikipevajoča gostobesednost, ki je tako močno zaznamovala njegova klasična dela, je zdaj samo še utrujano nizanje zlizanih dovtipov, tokrat sicer prvič v francoščini. Mnenja o tem, kateri je bil zadnji resnično veliki film Woodyja Allena, so deljena, a pogosto se konsenz zgosti okrog Zadnjega udarca iz leta 2005. Srečno naključje mu je v marsičem podobno, le da smo kuliso Londona zamenjali za kuliso petičnega Pariza. Ta se realističnemu portretu francoske prestolnice približa približno toliko kot eskapistična sladkorna pena Emily v Parizu, iz katere smo pred nekaj leti s takim zanosom brili norce. V svoj svet nemogoče lepih in bogatih režiser upelje standardni repertoar tem – prešuštvo, pridih intelektualističnega boemstva, umor in osnove eksistencializma. Zamenjali so se le igralci, ki so še pripravljeni delati z njim. Mlada in lepa Fanny, popolnoma prazen lik svojega moža, vara s prijateljem iz mladosti, ki je po naključju prekrižal pot. Nikoli namreč ne smemo pozabiti, kot nam redno dopoveduje Allen v tej etapi svoje kariere, da ima naključje glavno vlogo pri zapletih in ironičnih obratih naših življenj. Melville Poupeau v vlogi posesivnega in ljubosumnega moža, ki trdi, da je svoj uspeh zgradil popolnoma sam, je zato tragikomičen lik, obsojen na propad. Svetla točka filma je tudi tokrat fotografija Vittoria Storara, Allenovega rednega sodelavca zadnjih let. Legendarni direktor fotografije Paris obleče v melanholične otenke jeseni. S porumenelim listjem odpadajo tudi plasti pretves z življenj naših protagonistov. Nič manj prijetna ni eklektična džezovska glasba, ki pričara romantičen duh nekega prejšnjega časa. Sklicevanje na preteklost je sicer manj romantično, ko Allen tematizira odnose med spoloma. Mar nimava sreče, da imava tako lepi ženi? Popolnoma brez ironije protagonistu pripomni njegov sodelavec. Srečno naključje ni posebej navdahnjen ali izviren film, prinaša pa ravno pravšno zmes nostalgičnih Allenovskih elementov, da se bo dalo reči, da je cineast svoj opus končal na relativno pozitivni noti. Napovedal je namreč, da je bil to najverjetneje njegov zadnji film, češ da je sit na prezanja za financiranje novih projektov.
času primerno se moramo posvetiti tudi kakšnemu božičnemu filmu. V okviru programa Kino Balon prihaja na spored Kino Dvora norveški otroški film Medvedkov božični čudež, ki se ga je ogledala Gaja Pešelj. Kot boste slišali v naslednjih minutah, ogled tega dela toplo priporoča. Srečen Božič! Božiček je! Ne le da otroci vsako leto poskušajo bedeti pozno v noč, da bi ujeli pogled na Božička in njegova darila, tudi želja filmskih ustvarjalcev, da bi tega dobrodušnega moža ujeli na filmski trak, ni prav dosti manj goreča. In to že od samega nastanka sedme umetnosti. Prvič se je namreč božični večer s pridnimi otroki, dimnikom, darili in seveda Božičkom na gibljivih slikah pojavil že daljnega leta 1898, le 3 leta po uradnem začetku štetja let zgodovine filma. Zanimivo je, da 125 let poznaje božični filmi v svojem najglobljem bistvu niso prav nič drugačni od tedanjega tehnološkega presežka britanskega izumitelja Georgea Alberta Smitha, saj kljub vsebinski, žanrski in izvedbeni raznovrstnosti pravzaprav vsi želijo le eno, čim bolje pričarati čarobnost božičnega časa. Tudi norveški Medvedkov božični čudež, posnet po knjižni predlogi in pomaknjen v neke prejšnje čase, počasnejšega življenjskega tempa in preprostejših, a morda zato večjih otroških želja, meri predvsem na občutek domačnosti, praznično toplino in na male čudeže, ki jih napaja otroška domišljija. Deklica Manca jih vidi povsod, smreke v gozdu ji same povedo, katera bi rada postala božično drevesce. Na poteh po vasi jo spremljajo troli in škrati, plišasti medvedek na božičnem sejmu je čisto zares premaknil glavo. Seveda tega ni opazil nihče drug, a Manci se to sploh ne zdi pomembno. In tega medvedka prav zares želi zadeti na kolesu sreče, pa čeprav mora zato pospraviti celo svojo razmetano sobo. Medvedek, željan pustolovščin, pa ima popolnoma drugačne načrte. In šele Božiček lahko nazadnje poskrbi, da se božični večer kljub skorajšnji mali katastrofi na koncu vendarle srečno izteče. Režiserka Andreja Ekerbom, ki božične teme niso tuje, saj smo si lahko pred 2 letoma pri nas ogledali tudi njen prvenec Pozabljeni Božič, je dobršno mero pozornosti namenila tudi drugim članom manjšine družine, ki se med seboj prav lepo dopolnjujejo. Razmišljujoči bratec, ki dvomi o vsem, celo o obstoju Božička, je pravo manjšino nasprotje. Prav tako so starši večkrat na različnih bregovih. Zelo razumevajoča mama in prav malo razumevajoči oče. A kar je najpomembnejše in tudi eno od glavnih sporočil filma, vsi znajo priznati napake in se zanje tudi opravičiti. V poplavi božičnih filmov, ki so nov zagon dobili v 90-ih letih ob razmahu videokaset, današnji ponudniki pretočnih vsebin pa ga le še uspešno razpihujejo, je velikokrat težko izbrati takšnega, ki otrok ne podcenjuje, ni moralističen in niti ni kičast do onemoglosti. Medvedkov božični čudež se je vsemu temu uspešno izognil. Poseben čar pa si ga je ogledati v zatemnjeni in vedno tudi malo čarobni kinodvorani. Prihodni torek bo ob 20:35 na prvem programu Televizije Slovenija premierno prikazan film z naslovom Ars. Gre za dokumentarec o programu Ars, kjer nastaja tudi naša oddaja Gremo v kino. Režiser filma je Amir Muratović, ki je danes z nami v studiu. Amir, lepo pozdravljen. Ja, živo. Redko ima človek priložnost nekoga spraševati o nečem, kjer se tudi sam pojavi. No, Ars je film o radijski ustvarjalnosti, natančneje o ustvarjalnosti ljudi, ki iz dneva v dan oblikujemo program na Arsu, na 3. programu Radia Slovenija.
Ta program poslušalci ponavadi slišijo, ozadja nastajanja vsebin pa ne vidijo, izjema smo seveda mi, ki delamo na radiju. V tem smislu se mi zdi ta tvoj film res dragocen prispevek, ker pokaže nekaj, kar je ponavadi skrito, je pa kljub temu zanimivo. Ja, to je bilo izhodišče, da najprej poskušamo gledalca uvesti v to, kaj pomeni, če ne more videti. Zato se film začne z eno temo, v kateri počasi potem prihaja ta uvodna napoved. In ves čas smo poskušali se približati radijskemu mediju, kar pomeni, da smo se izogibali napisom, da smo povzeli ta radijski način prevajanja tujcev, se pravi ni podnapisov, ampak če zberemo. In tudi znotraj same strukture smo probali res ujeti čim več teh faz nastajanja programa. No, zato je mogoče veliko tudi teh nekih pisarniških situacij, ampak predvsem smo pa priča dogodkom na terenu, v studijih in na koncertih, ki jih Radio Slovenija velikrat dela izven hiše. Meni je pri filmu všeč, da nisi izbral razlagalnega pristopa, pri katerem bi torej ljudje razlagali o Arsu, o zgodovini tega programa in tako naprej. Ne gre torej za nek poučen film na ta klasičen način, tu ni nekih govorečih glav. Namesto tega si se odločil za recimo temu mozaično strukturo ali pa način gradnje filma, pri katerem pa tudi veliko izvemo, veliko vidimo. Kdaj v procesu ustvarjanja filma si se odločil za tak pristop? Čist na začetku sem se odločil, da je to film brez govorečih glav. Čeprav jih seveda vsebinsko vseeno podajamo neke informacije, recimo, če se midva pogovarjava, bova se probala pogovarjati tako, da vseeno podtakneva kakšne pomembne zgodbe, ki so povezane z radijem. Enako smo se tokrat ravno zaradi te odsotnosti napisov trudili, da najavi novinar gosta ali pa napovedovalec na koncertu. In na ta način smo probali vsen zajeti tudi malo zgodovine in ves ta spekter programa Ars. Je pa to težko seveda delati, prvič zaradi tega, ker mora zbrati znotraj tega ene polovice leta, ko smo imeli na voljo te snemalne termine, moraš izbrati neke dogodke, ki se ti zdijo pomembni, potem tukaj je neka raziskavica, pogovor z vami, da začutim, kdo je po čem značilen in kako lahko prikažem njega, ne samo v njegovem delu, ampak kot karakter in tako naprej. Tako da meni je zelo pri srcu ta način dela, ki je tokrat bil malo drugačen od klasičnih dokumentarcev. Pri ustvarjanju dokumentarca se režiser vedno nečesa nauči, od dela odnese tudi nekaj, kar je dragoceno zanj ali zanjo, ker gre, kot si rekel, za raziskovalno delo. Česa si se sam naučil pri delu na tem projektu? Joj, najbolj sem fasciniran, kako ste radijci drugačni, kot smo mi televizijci. Se mi zdi, da ste veliko bolj povezani, tudi programi, prvi, drugi, tretji med sabo veliko bolj sodelujejo. Kot pri nas uredništva na televizijski strani, predvsem ste pa eni srčni ljudje, ki poslušate drug drugega, ki spremljate, kaj se dogaja, komentirate in s tem je to spodbuda za bodoče projekte. Zanimivo se mi je zdelo pa tudi to, da malo kdo med vami je zgolj novinar, ne? Med vami so filozofi, pisatelji, pesniki, slikarji, glasbeniki, ne, skladatelji. In to je res ena zakladnica znanja, kar se pozna tudi na Arsovem programu. Kaj je bilo pri procesu ustvarjanja tega filma najtežje in kaj je bilo tisto, kar te najbolj veselilo? Težko je bilo že ujeti vse, ki si hotel ujeti pred kamero, je res? Ja, precej sem vas tudi lovil, da smo se ujeli na tiste dni, ko snemamo, ampak predvsem smo bili večinoma priča res programu, ne tudi kdaj živemo v programu, ampak če se midva takole pogovarjava, so se pogovarjala za res, ne, ti si vodila oddajo, gremo v kino, pogovor in takrat ni ustavljanja, mi ne smemo delati škodo tvojemu pogovoru in zaradi tega moramo biti ne samo neslišni, ampak tudi to kadriranje mora biti zelo premišljeno, da iz tega dogajanja, ki je samo enkratno, potegnemo največ. Mogoče se to na filmu ne vidi, ampak ja, to je bil izziv, kako, ker redko kje smo lahko kaj ponavljali.
Amir Muratović. Hvala za tale pogovor o filmu Ars. Lahko še enkrat ponovim, da bo premierno na ogled prihodnji torek ob 20:35 na prvem programu Televizije Slovenija. In hvala vsem Marsovcem, da ste se spustili v to avanturo z našim filmom. Ja, to je bil izziv, ampak na koncu se mi zdi, da je rezultat res bil vreden tega. Amir Muratović pa te dni gostuje na 9 dnevih slovenskega filma v Beogradu, in sicer s svojim naravovarstvenim dokumentarcem Temni pokrov sveta, ki se osredotoča na poslanstvo letalca, fotografa, alpinista in okoljevarstvenika Matevža Lenarčiča. Program do 10. decembra poteka v Jugoslovanski kinoteki v Beogradu, pozneje pa tudi v drugih mestih po Srbiji. Na ogled so še nova dela Dominika Menceja, Damjana Kozoleta, Marka Šantiča, Janeza Burgerja, Petra Bratuše, Barbare Zemlič, Andrine Mračnikar, Tamare Taskove in drugih. V Beljaku še do nedelje poteka filmski festival K3, ki združuje filme iz avstrijske Koroške, italijanske Furlanije Julijske krajine in Slovenije. Letos se na festivalu predstavlja več slovenskih filmov, eden od njih je v sredo festival tudi odprl, in sicer Zbudi me, režiserja Marka Šantiča. Na ogled sta tudi celovečerca Jezdeca Dominika Menceja in Mož brez krivde Ivana Gergoleta, dokumentarna oddaja Melanija Jurija Grudna in več kratkih filmov. Nekoč festival gejevskega in lezbičnega filma so ob 30-letnici preimenovali v festival LGBT filma. Velja pa za najstarejši tovrstni evropski festival. Naslednje leto bodo praznovali že 40 let, a še prej nas čaka 39. izdaja. Ta med 9. in 17. decembrom prinaša dogodke in projekcije v Ljubljani, pa tudi po drugih slovenskih krajih in na spletu. Nekaj programskih poudarkov v svojem prispevku predstavlja Žiga Bratoš. Pa začnimo pri eni dolgo zamolčanih zgodb. Celovečerec Vesna iz leta 1953 je bil skoraj 20 leti najbolj gledan slovenski film. Režiral ga je takrat 40-letni Čeh František Čap, ki je prišel v Slovenijo na povabilo Branimirja Tume, direktorja Triglav filma. Iskal je namreč strokovnjake, ki bi dali zagon naši filmski industriji. Ni se zmotil, Čap, ki je sicer začel filme snemati že pred drugo svetovno vojno in bil najmlajši režiser nagrajen v Kanu, je pri nas posnel še več uspešnic, na primer Ne čakaj na maj in Naš avto. Selektor in organizator Brane Mozetič. Potem pa se zdi, da so ga slovenski režiserji nekako postavili na stran, preselil se v Piran, nekako ni več dobil dela, nekako njegovo življenje je šlo bolj navzdol kot ne. O njegovi istospolno usmerjenosti pa se pravzaprav ni govorilo dolga leta. In ta dokumentarec, ki ga bomo prikazali, se tega, te teme ne izogiba in jo tudi postavlja kot eno pomembnejših usodi Františka Čapa. Kar težko gre že z jezika, da se moramo o spolni opredeljenosti in še vedno pogovarjati kot o neke vrste overi, stigmi. Pa vendar, ena od tem letošnjega festivala LGBT filma so tudi Gluhi in naglušni, z mehiškim filmom režiserja Diega Delerija Vsa tišina. V vsaki manjši skupnosti, ne, ki ima že tako neke druge probleme, so potem to vrstne, se pravi LGBT teme, to kveči tabu. To smo ugotavljali že pred leti, ko smo že v bistvu predvajali kakšne filme zlasti o hendikepu, pa letos pa imamo spet en film o hendikepu in spolnosti. Je veliko krat pri teh skupinah v bistvu kakršnakoli spolnost že tabu. Kaj šele isto spolna usmerjenost. Meni je veliko veselje, da je Zveza društev naglušnih v bistvu vstopila nekako v sodelovanje z nami in bo informirala o tem filmu tudi svoje članstvo. Svetovljanka, poliglotka, pisateljica in pesnica, likovnica, pa seveda svetovna popotnica, antinacistka in antikomunistka hkrati, vse to je bila Alma Karlin.
Ko jo je slikarka Hui Chin Wang, ki so jo odnekdaj zanimale usode pomembnih, a nekoliko pozabljenih Slovenk, upodobila v slovensko-kitajski slikanici, so nekateri mislili, da slika sebe. Na sliki se mi je zdela podobna Kitajki, pravi. In Almin, edini zaročenec, je bil res Kitajec. A z njim se ni poročila. V poznejših letih, neuklonljiva kot je bila, je živela s prijateljico, slikarko nemškega rodu Theo Schreiber-Gamelin, sestro po duši, kot sta si pravili. Ta je o globokem in nenavadnem prijateljstvu tudi napisala knjigo. Hui Chin Wang pa je z animatorjem Andrejem Kamnikom o življenju Alme Karlin ustvarila kratki animirani film. Ona piše, ona pa kot njena tajnica in pa ilustracija njene knjige v 100 let nazaj. To so neverjetno pogumna življenje v ene srce kot Anne Klein in njena prijateljica živela svoje delo, živela tudi danes še naprej. Ja, in hkrati tudi pravzaprav gre za univerzalno življenjsko zgodbo, za nek odnos, ki ni potrebno, da je konotiran s čim nekoli. Ja, jaz mislim, tako prijateljstvo, tako njena zgodbe, še veliko ljudi samo mi ne vidimo, ampak obstaja. Zato sem to pokažete film, sem zelo vesela, da bo ljudi še, da kot Alme Klin, tako vrst ljudi, da več spoštovanja in ceniti. Oni so strasti in pogumni in dela za svoje svoboda. Alma, neuklonljiva ženskam, ki prejme nagrado Rožnati zmaj, je tudi otvoritveni film letošnjega festivala LGBT filma. In kaj še bodo ponudili? V programu kratkih filmov velja izpostaviti sklop korejskih, pa dva slovenska, Kam zginevamo lezbike, ko starimo, in Trije. 40-minutni film Lines in 24-minutni Impossible, ki sta dostopna le na spletu, pa oba tematizirata ukrajinsko LGBT skupnost v času ruske invazije. Med celovečerci pa selektor in organizator Miha Sattler izpostavi Venerin učinek. V bistvu niti ne coming out story, ampak je v bistvu ta prva zaljubljenost, ta prva lezbična izkušnja zaljubljenosti. Potem definitivno bi pa tukaj izpostavil filmi Dečki, s katere tudi izhaja celotna vizualna podoba letošnjega festivala, v spomin na lani preminulega režiserja Stanka Jošta, ki je v bistvu posnel film Dečki, ki je pa prvi slovenski gejovski roman Franceta Novšaka. Definitivno je ogromno filmov, ki so vredni ogleda. Ja, se kot poudarjate, slovenskega filma na temo LGBT še zmeraj ni veliko, to je še zmeraj neka stigma, zato je toliko bolj dragocen. Ne? Tako je definitivno, kar je tudi pač odraz nekega političnega duha v trenutnem času in zato se nam zdi zelo pomembno v bistvu odstirati takšne vsebine, ki so mnogokrat bile prezrte, hkrati je tudi zelo pomembno, naslednje leto praznujemo 40 let LGBT gibanja v Sloveniji oziroma v bivši Jugoslaviji, s katerim je v bistvu festival se začel v celotnem programiranju festivalskega programa. Imamo vedno v ozadju v mislih ravno to komponento, da to ni le filmski festival, ampak je v bistvu tudi aktivizem znotraj LGBTQ skupnosti, da odpovemo zgodbe, ki so pomembne za skupnost v trenutnem času in v prihodnem času. Veliko bo tudi dokumentarnih filmov, poseben poudarek namreč dajejo razpršenosti, tako tematski kot geografski, problematikam LGBT skupnosti v nezahodnem svetu. Kajti naši boji so skupni boji, ki ne poznajo meja, še sporočajo ob začetku 39. festivala LGBT filma. Poslušali ste oddajo Gremo v kino. Brala sta Maja Mol in Ivan Lotrič, glasbo je izbrala Tina Ogrin, za zvočno podobo je poskrbela Klara Otorepec, oddajo pa sem uredila Tesa Drevjuh. Lepo zdrav do prihodnič.